Le kdo še ni slišal izreka, da na mladih svet stoji. Ne smemo pozabiti, da se danes lahko od otrok marsikaj naučimo, saj le ti znajo priti do določenih informacij veliko hitreje, kakor starejši. Da se ne pozabi na njihov razvijajoč organizem, imamo v Sloveniji strani Ministrstva za kmetijstvo in okolje projekt Tradicionalni slovenski zajtrk. Ta vsebuje kruh, mleko, maslo, med in jabolko. Danes je dan zdravega zajtrka in vse šole bomo dobile hrano iz slovenskega porekla. Danes bomo imeli kruh z maslom, medom, za popit bomo imeli mleko in za sladico še jabolko slovensko. Kdo je bil pri vas na vaši šoli pobudnik za izvajanje tradicionalnega zajtrka? Prav posebnega pobudnika ni bilo, torej spremljali smo dopise Ministrstva za šolstvo, ki nas je povabilo, da sodelujemo v akciji, tudi tako kot že pretekla leta in ker se je ta akcija že pred leti naletela na pozitiven odziv, smo potem letos nadaljevali. So bile kakšne težave, kakšne prepreke na začetku? Ne, moram reči, da letos bi pa še celo pohvalila obe ministrstvi, torej Ministrstvo za kmetijstvo in šolstvo, da sta nekaj prisluhnila našim lanskim predlogom in sredstva, ki bi šla sicer v promocijo nekega gradiva in materijala, namenila za brezplačno malico učencem oziroma današnji brezplačni zajtrk. Kako se pa otroci odzovejo na ta dogodek? Radi imajo neke take novosti. Mi veliko delamo na področju zdrave prehrane, tako da samih živil ali pa strukture, sestave današnje malice to poznajo, torej so navajeni na take obroke. Se jim zdi pa zanimivo, ker danes zajtrkujejo. Mi sicer imamo malico, kar pomeni nekoliko kasneje, danes pa dobijo zajtrk in potem še malico in kosilo, tako da bo dan namenjen pretežno prehranjevanju. Sodelujejo vsi razredi? Vsi razredi, vsi učenci, torej izkoristili smo priložnost za brezplačna živila, tako da so k malici povabljeni tudi vsi otroci, tudi tisti, ki sicer ne jedo. Kako je pa recimo z malo starejšimi otroci, torej najstniki, kako je pri njih sadje, zelenjava? Zanimivo, da opažemo, da mladostniki niso več tako nadušeni nad mesnimi izdelki, torej sendviči, picami, bureki in podobno, da imajo precej raje sadje in zelenjavo, torej svežo zelenjavo, sveže sadje, sirne namaze, tako da se ta trend uživanja živil za malico premika, bom rekla, iz manj zdrave ali oziroma manj priporočljive na tisto, kar tudi strokovnjaki opozarjajo, da je za otroke zdravo, da vsakodnevno uživajo. Kako so se starši na to odzvali? So veseli za to? Starši v bistvu to akcijo podpirajo, nekih posebnih odzivov ni bilo. Tudi na šoli posebne reklame med starši nismo počeli, učenci seveda pa so bili tudi tako kot je, ker je pač tradicionalni slovenski zajtrk sestavni del letnega načrta, so bili s tem tudi vnaprej seznanjeni. Če bi ti imela možnost vodo ali sok, kaj bi vzela? Verjetno vodo. Zato, ker voda je zelo zdrava in ima skoraj, v bistvu nima dobenega sladkorja. Kaj imaš pa od zelenjave najraje? Od zelenjave imam najraje solato, pa paradižnik, korenje, pa solata, pa tudi koruza. Paradižnik, korenje, koruzo in tudi solato. Kaj pa od sadja? Sadja imam pa zelo rada jabolke in hruške. Hruško, banane. Banano, pa jabolko. Kaj pa misliš o hitri prehrani? V bistvu ni tako zdrava in od nje se debeliš, tako da grem bolj redko v McDonald's recimo. V
učenci oziroma mladina, mislim, da kar dobro vedo, kaj je zdravo in kaj ni zdravo. Mislim, da je bolj pomembno, da jih nekako naučimo, da vsakodnevno uživanje teh škodljivih sladkih pijač, hrane, ki ni najbolj priporočljiva, torej, da se temu vsakodnevno izognajo, ja, občasno, ne bo greha, ne, ampak neko splošno prepoved med mladimi uzakoniti nima smisla. Mislim, da je bolj pomembno, da se o tem govori in da se otroke ob tem usmerja, koliko krat, kdaj. In pa tisto, kar se mi zdi pomembno, je ne samo otroke usmerjati v zdravo prehrano, ampak predvsem v zdrav življenjski stil, torej priključiti gibanje, redno telesno aktivnost in potem tudi kakšna malo manj zdrava hrana ne bo tako kritična. No, ko ste zdaj omenili športne aktivnosti, kako je s tem na vaši šoli? So otroci dejavni? So, moram reči, izjemno. Šola je že več kot 10 let vključena v projekt Fit Slovenija, kjer že med najmlajšimi, torej s prvčki, začnemo izvajati gibalne dodatne projekte. Začnemo z jutranjo telovadbo, ki je organizirana za učence v jutranjem varstvu in potem se te skozi celo dopoldne pridružujejo neke kratke aktivnosti od sprehoda na Ljubljanski grad do raznih aktivnosti na šolskem igrišču, v primeru dežja na šolskem hodniku. Tako da mislim, da kot šola kar precej naredimo za promocijo gibanja oziroma športnih aktivnosti. Zdaj pa glede na to, ko vidite na koncu dneva, koliko recimo hrane ostane, po vašem mnenju vsak učenec izkoristi vsak obrok ali nekdo malo manj, nekdo malo več? Hrane ostaja, ne? Zdaj, pri nas velja pravilo, mlajši učenci, torej učenci, ki so vključeni v podaljšeno bivanje, pa niso naročeni na bodi si na malico ali na kosilo, jedo, torej to hrano, tudi tisti, ki sicer niso naročeni v času skupaj s svojimi vrstniki. Starejši učenci pa lahko obroke, ki niso bili razdeljeni, prevzamejo, ko jih nehamo deliti. Pri tem mi ne gledamo, kdo je in zakaj je. Pomembno nam je, da se čim več hrane razdeli in da je čim manj končal v smeteh. V okviru našega projekta Spoštujmo slovensko smo se tudi v Tušu pridružili pobudi ob dnevu slovenske hrane in sicer smo pripravili v okviru tradicionalnega slovenskega zajtrka stojnice po naših izbranih poslovalnicah. Tako smo našim kupcem ponudili slovensko mleko, ponudili smo jim tudi slovenski med in pa maslo, ter seveda sočna jabolka, stare sorte topas iz Posavja. Zakaj ste se pa pridružili temu projektu? V Tušu se bolj kot kdajkoli zavedamo pomembnosti slovenskih izdelkov, zavedamo se pomembnosti slovenske samooskrbe, kar tudi komuniciramo z našim projektom Spoštujmo slovensko. Ravno zato smo stopili zraven, da kupce opozorimo na to, kako pomembno je, da kupujemo slovenske izdelke, da jih ozavestimo tudi o prednostih nakupa slovenskih izdelkov in to je bila v bistvu naša želja ob tem projektu. In koliko ste pri tem uspešni? Z našim projektom Spoštujmo slovensko smo zelo uspešni. Kupci se zavedajo in tudi želijo slovenske izdelke, želijo si nakupa slovenskih izdelkov, poprašujejo po njih, zato se tudi trudimo iz dneva v dan, da na naše police povabimo čim več slovenskih dobaviteljev, tudi tistih manjših, ne samo velikih priznanih. Kakšen pa je odziv lokalnih dobaviteljev? Lokalne dobavitelje ves čas spodbujamo in jim pri tem tudi pomagamo. Odziv je zelo dober, ravno zato smo najbolj ponosni v tem trenutku na našo novo linijo izdelkov. To so izdelki, ki smo jih poimenovali slovenske dobrote, v katerih smo združili manjše lokalne slovenske pridelovalce in na naših policah ponudili izdelke, ki so pridelani na slovenskem podeželju povsem na sonaraven način. Po vašem mnenju imamo dovolj potencijala, da premagamo tuje uvoznike? Slovensko podeželje ima zelo velik potencial. Potrebno se tega samo zavedati, potrebno jih je spodbujati. In tudi trgovci smo tu zavezani k temu, da se tega zavedamo. Moramo se zavedati naše odgovornosti, da spravimo na police čim več slovenskih izdelkov. Kakšno je pa razmerje ponudbe povpraševanja?
Ponudbe seveda ta trenutek še ni toliko, kot bi si jo želeli. Povpraševanje kupcev je ogromno. Uspeli smo povečati zavedanje kupcev, kako pomembni so slovenski izdelki. Opažamo tudi, da je z leti vse večja želja kupcev, da poudarjamo in da ponujamo na policah te slovenske izdelke, manjše in večje pridelovalce. Tako da si vsekakor v prihodnosti želimo, da bo tudi ponudba večja, vsekakor pa je potencial v slovenskem podeželju. Mi želimo, da se podeželje razvija, da se ohranja podeželje, da kmetje ne životarijo, ampak da se pravi ta, se poišče razvojne možnosti tudi v kmetijstvu. Ne. Mislim, tako da, jaz mislim, da takih možnosti za lokalno trajnostno oskrbo, za kratke verige in za zdravo prehranjevanje, kot pri nas, nimajo nikjer v Evropi. Samo to je treba zdaj uresničiti, ne, pa spraviti prakso. Vse skozi pa seveda že porabnike oziroma javne zavode spodbujamo k temu, tako preko smernic za zdravo prehranjevanje, ki tudi pravzaprav usmerjajo šole, vrtce oziroma sistem v naročanju, da v javno naročilo navedajo, da mora biti živila hrana, mora biti sveža, da ne sme več kot toliko potovati, se pravi, da ima karakteristike kratkih verig. Ne. Lokalna trajnostna oskrba se spodbuja na drugačen način in pravzaprav take priložnosti nimajo druge države, kot jo imamo mi, da bi imeli pravzaprav javni zavodi a priori zagotovljeno prehranjevanje v šolah. Recimo, sploh v skandinavskih državah ne vrtci, ne šole nimajo organizirane prehrane in se otroci v vrečkah, v paketkih nosijo hrano s sabo. A ne? Tako da mi imamo res neverjeten potencial. Nekatere druge sosednje države, Avstrija, Italija, imajo pa seveda veliko večji delež, recimo, ekološke pridelave hrane kot pri nas. Lokalna oskrba se pa seveda nekako spodbuja tudi v drugih državah, vendar tako organizirano preko javnih zavodov, šol, vrtcev, bolnišnic, pa ne toliko kot pri nas. No. Vsaj preko šol in vrtcev, ne, ker nimajo organizirane prehrane. Bolnišnice, domovi za starejše pa seveda so tudi priložnost v drugih državah. Je pravzaprav sistemsko bilo spodbojeno ta lokalna trajnostna oskrba in sistem kratkih verig po vseh šolah in po vseh regijah in po vseh vrtcih in je pravzaprav tudi relativno dobro zaživel, čeprav ne dovolj, daleč od tega, kakšne priložnosti so bile izkoriščene ali pa ne. Recimo, shema šolskega sadja, a ne, ki poteka preko evropskega pravzaprav finančnega mehanizma, se koristi možnost, da pravzaprav je sadje, zelenjava delno pokrito z evropskimi sredstvi in to je zelo dober ukrep, ki zelo spodbuja zdravo prehranjevanje in omogoča večje uživanje zelenjave in sadja v šolah. Pa kljub temu, da imamo v bistvu tako organiziran, v vseh šolah in poteka pravzaprav ta shema šolskega sadja. Ne? Pa kljub temu, mislim tukaj, ker vemo, da res to je zagotovljen trg, ne? Kljub temu samo tretjina sadja in zelenjave v tej shemi gre iz lokalne oskrbe, iz teh kratkih verig, ki bi lahko res šla 100%. Ne? Ampak stvar je samo v organizaciji in pa v tem, kakšen interes pravzaprav imamo, da izkoristimo te optimalne potencijale. Potencijale za to, da lokalni pridelovalci imajo sigurno zagotovljen trg, ker to je zagotovljen trg. Ne? Po drugi strani pa, da res lahko v šole in vrtce pripeljemo kakovostna, zdrava živila, brez onesnaževanja okolja in potovanja nekega jogurta, tisoče in tisoče kilometrov,
sadje, ki je zaradi shranjevanja in prevoza ne vem kolikih kilometrov že zdavno izgubilo na tisti kakovosti, ki bi jo lahko imelo, če bi prišlo recimo iz sosednjega vrta. Manjka nam to, da se organizirajo, da se skup stopijo ponudniki pa porabniki, a ne, in da se organizirajo na način, da si en drugega podpirajo. Eni naročajo, drugi se pa zorganizirajo tudi v neke platforme, da zagotavljajo kritično količino, kritično maso, skratka, da tisto, kar rabijo, se skupaj zorganizirajo in da to ponudijo. Ne? In to je seveda potem korist zdravi prehrani oziroma bolj zdravemu prehranjevanju, kakovostni prehrani oziroma kakovostnim živilom in pa tudi lokalni ekonomiji, lokalnemu razvoju, ker to je bo pomembno. Ne? Mi želimo, da se podeželje razvija, da se ohranja podeželje, da kmetje ne životarijo, ampak da se pravi ta, se poišče razvojne možnosti tudi v kmetijstvu. Ne? Mislim, tako da, jaz mislim, da takih možnosti za lokalno trajnostno skrbo, za kratke verige in za zdravo prehranjevanje, kot pri nas, nimajo nikjer v Evropi. Samo to je treba zdaj uresničiti, ne? Pa spraviti prakso.